Pod okriljem območnega združenja Rdečega križa Novo mesto so v 8 dolenjskih občinah v soboto pripravili dobrodelne pohode pod geslom Nisi sam. S tem so počastili 25-letnico sklada za pomoč ljudem v stiski, ki deluje v sklopu združenja. V Šentjerneju so se pohodniki zbrali pred kulturnim centrom Primoža Trubarja. Udeleženci pohodov so lahko v sklad prispevali 10 evrov in prejeli spominsko majico. Prostovoljci pa so poskrbeli za okrepčilo. Pot je bila dokaj nezahtevna. Gremo skozi Golobinjek, to je eno vinorodno okolje, taka pešpot prijetna, potem čez Lurd oziroma Rakovnik in nazaj po gozdu preko Stare vasi do Šentjerneja. Z dobrodelnimi pohodi so želeli opomniti, da je poleg tega, da je naša naloga predvsem tista prva prvenstvena pomoč ljudem, poleg tega je pa tudi skrb za zdravo življenje, torej gibanje. Rdeč križ spodbuja tudi to dejavnost, tako da zdaj smo to združili. In prav je, da pomagamo ljudem v stiski. S tem krepimo solidarnost, družba je vedno bolj individualno naravnana, dogodke kot je današnji pa ljudi združuje, torej dialog, sodelovanje. Hoja je v šentjernejski občini kar pogosta dejavnost. Prav veseli me, da so se odločili za tak pohod. Jaz namreč zelo rada hodim in mi je to res mi je všeč. No? Super, veliko hodimo in je super pohodništvo pri nas razvito. Ste se že podali kdaj po tej trasi? Že veliko krat. Je zahtevna? Ne. Tle po Šentjerneju glih ne grem tako pogosto, grem bolj v visoko gorje pa tam, ne? Ampak podpiram to vsako tedenske te pohode, ko imajo, je res raziskovanje te naše lepe Šentjernejske doline. Poti v 8 občinah, ki jih pokrivajo svojim delom, bodo v prihodnje označili kot poti Rdečega križa in jih opisali v posebnih zloženkah.